Lepo pozdravljeni. Večer. Iz ogiba morebitnega nerazumevanja naj orišem sledeče delo iz strokovne muzikološke ali poezija ali muzika. Skladba Stalina, ki bo danes predstavljena samostojno, sicer del večjega glasbeno-gledališkega dela, opera Heglovi Bobri. Stalina pred nas postavlja paleto elementov, ki so bili razviti v okviru eksperimentalne glasbe druge polovice 20. stoletja. Samo na sebi čist adekvatno izvesti. Tako vključuje princip nedoločenosti in tonske višine in trajanja, princip interpenetracije ter principe aleatorike. To nas zelo veseli. Kot tako se zarisuje kot eno temeljnih del slovenske glasbene avantgarde v okviru umetniškega gibanja Zmaj. Ni dvakrat za reči, da bo v naši komunistični prihodnosti predstavljena analogon velikim delom, kot se naprimer Polikarjeva kandidata za bas bariton. Ni čisto nojeno, jaz recimo nisem točno vedel, kaj bo povedal, ampak če ne sta, je ne počelo. Imejmo hladilni! Imejmo pivo! Imejmo klerikaliza! Imejmo čevlje! Imejmo prav! Imejmo disko! Imejmo pauze. Pauze? Pauze. Pauze. Imejmo taščo. Taščo. Imejmo red. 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 Imejmo flajštre. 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 Imejmo obronke. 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 Imejmo mokuš. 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 Imejmo pauze! Imejmo taščo! Imejmo obronke! Imejmo moku! Imejmo solipsizo! Imejmo smotke! Thank you.
živimo rok tu. Imamo popla. Štip, Toma!